Drage gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni v zelenem kotu. Svet se obrača tako kot se, ampak današnji dogodek oziroma dogodek, ki se je zgodil konec lanskega leta, vas lahko prepriča v to, da se obrača na bolje. Z nami je Pomurka leta 2016. To je gospodična Mirjana Mulec. Pozdravljeni si gledalci, pozdravljena Edita. Dobrodošla, veseli smo, ker tukaj smo zdaj kot na stojnici Društva za zaščito živali, katerega aktivistka Mirjana je in dejansko je njeno poslanstvo doživelo odobravanje tako veliko, da ste, dragi gledalci, tudi vi glasovali za njo. Povej nekaj, prosim, o tem, kako se je to zgodilo, da smo res, res veseli vsi zagovorniki pravic živali. Ko mi je Terezika rekla, Mirjana, idi na radio Murski val, pa ga vklopi in sem vklopila, pa čujem svoje ime, takrat še je bilo glasovanje za Pomurko meseca. Mi je bilo res smešno, pa nič jasno, kaj zdaj, pa nasplošno, jaz nisem htela, da bi da bila omenjena ali pa kaj, da bi se me kje, da bi bila v pozornosti ali pa kaj. Nisem se niti slučajno mislila, da bom sploh Pomurka leta. Za Pomurko mesec sem mislila, ok, se zna zgoditi, ampak za Pomurko leta tu v Pomurju, kjer saj veste, koline, tradicionalni praznik, no splošno je to, če kdo reče, da ima rad pujsa, da ima rad kokoše, je to sramotno. Marsikdo tega ne upa priznati, ne, se norčuje s koga. Ampak da sem Pomurka leta, ne morem verjeti še zdaj, no. Vsi tisti, ki ste gledali risanko, kakšno živalska farma od Orwella, zdaj bi mogoče prišli na asociacijo, da so tukaj imele prste tudi živali. Ja, ja, res, ja. Pa koliko podpore, ljudje so tako bili verjeli v to, verjeli v zmago, verjeli, da živali lahko zmagajo, da živali si zaslužijo pravice, si zaslužijo. In da je že čas, da imajo tudi živali svoj glas, pa povejo, da to ni prav, kaj jim počnemo, ne. In vidim tudi v tem, da so mene izbrali, da bom jaz njihov zastopnik, lahko rečem, ne. Zastopnik njih, zastopnik drugih borcev, ni to samo moja zmaga, to je zmaga vseh, ki se borijo za boljši svet, tako za živali, kot za ljudi. In jaz občudujem vse, ki se trudijo po svojih močeh, da pomagajo, kakor lahko. Ampak danes bomo namenili pozornost tebi. Kako se je začela tvoja ljubezen do živali? Kakšne konflikte si mogoče doživljala tudi zaradi tega? Ker veste, ni zmeraj enostavno, ko otrok oziroma mladostnik pri mizi reče ne, živali pa ne več. Kot otrok, jaz žal nisem tega spoznala, ne, da bi mi tisti klik, ko sem bila pri babici na obisku, božala, pujse jih cartala, se z njimi pogovarjala, prav tako krave, kokoške. Obenem pa šla k babici noter, pa mi je dala za jesti meso stunke, ki sem ga oboževala in tega sploh nisem povezala. Nisem mogla biti prisotna na kolinah, sem vedela, kaj se dogaja, da so to grozote. Ni mi kliknilo, no, in ko je sosed, vse veste, ko majhne prašiče na živo kastriral, so tako pujsi so se jokali, drli, mamo sem prašala, kaj je to, ja, veš, kastrirajo jih, to mora biti. Sem rekla, to ni fair, kaj se jim dogaja, ampak vedno so me starši, ne moreš nič, tako je, zato so. Ene živali zato pač so, da jih jemo, ne, in dolgo sem pa bila pač v to prepričana, sem mislila, starši ima že prav, saj starše imamo za vzornike, ne. In čez par let pa sem sama, ne, malo si brala o tem knjige, od drugih, izkušnje od drugih, tudi od veterinarjev, ko so bili, so imeli prakso na klavnicah, pa na totih farmah in ko meni kliknilo, da je to vse povezano, da ta zreze, ki ga jaz kupim, jaz podpiram to, ne, za mene tudi ubijajo to žival, sem jaz
posredno tudi prispevala k temu utrpljenju in mi je bilo, kot da sem prišla v čist drug svet. Ne? Čist drugi svet, ki nam ga prikrivajo že od malega. In bi bila zelo vesela, ko bi že prej to resnico izvedla ali pa če bi se že sama prej pozanimala o tem, ampak dobro. Nikoli ni prepozno, nikoli v bistvu, ni prepozno. Za to, ne? Tako res, da, dragi gledalci, vsi, ki gledate to in če se vas dotakne, razmislite o tem, kaj v bistvu jeste, saj glede na vse raziskave, meso tudi ni najbolj zdravo. Ne, res ni najbolj zdravo. Jaz sem imela grozne težave, alergije na jagode, na pršice. Ko sem pojela eno jagodo, sem bila tako flekasta, cela rdeča, zabuhla v obraz. In ko sem prenehala meso jesti, so mi tudi alergije izpuhtele. Ko pa sem prenehala uživati ostale živalske produkte, kot so mleko pa jajca, pa nisem več imela, večkrat sem bila prehlajena, teklo mi je z nosa. In to je tudi odšlo, ne. Pa gripe sem imela večkrat letno, angine tudi. Zdaj pa tako, tu pa tam majhen prehlad pride pa odide. Zdravje je pomembno, pomembno je pa tudi, kaj to zdravje gradi in dober odnos, odgovoren odnos je sigurno nekaj, kar imamo potem dober občutek v samem sebi, kar je tudi vir zdravja. Ja, res je. Ampak zdaj greva, kaj si študirala, kako je bilo to povezano tudi s tvojo prehrano, na primer, kaj se je vse dogajalo v teh časih? Študirala sem ekonomijo v Mariboru. Takrat sem že si želela fes pomagati ljudem in sem hodila prostovoljno pomagati na različne organizacije, neprofitne. Šla sem tudi do zavetišča mariborskega, da bi sprehajala pse. To me tako prizadelo, ko je toliko psov bilo, pa te gledalo, zemi mene, zemi mene. In takrat sem rekla, ne, tega jaz ne morem. Pozneje pa sem gotovila, ne, Mirja, ne moreš tak biti in gledati sebično, jaz ne morem, ne. Idi, pa se sooči s tem in boš več naredila, ne. In sem takrat končala študij, no, med študijom pa sem se že vpisala, včlanila v Društvo zaščito živali Pomurja. Sem bila kar nekaj let včlanjena in samo plačevala članarino, nisem pa upala na sestanek. Ampak me je tisto vedno vleklo, daj Mirjana, idi, idi, pri sebi pa ne, ne morem, to bi mu tako težko, kaj te slike gledati, ono četrto, v grozotah se bodo pogovarjali. Pa sem le, potem je bila moja prva aktivnost, je bila stojnica na Prleškem sejme, to je bilo moje prvo delo v društvu in takrat sem se počutila odlično, da sem nekaj naredila dobrega za živali. Katerega leta je bilo to? To je bilo 6 let nazaj, se mi zdi. Ja. No, potem pa sem začela tudi malo živali voziti do veterinarjev, pa na teren, če kdo rabi pomoč za sterilizacijo, kastracijo, pa sem jo odpeljala. Potem kakje prostoživečke sem lovila, pa tudi kakje prostoživečke hranila. In je prišel dan, ko mi je Trezika rekla, Mirjana, naša članica, jaz vem, da si ti zmožna več, vidim te, ti bi rada celemu svetu povedala, kaj se dogaja, daj, idi na televizijo, izpostavi se, povej, idi predavati mu šola. Ne, Trezika, jaz to ne morem, jaz nisem zmožna, zdaj vidim, česa smo zmožni, pa se sploh ne zavedamo in zato bi rada res drugim povedala. Na roko, mislim, polagam jim na srce, probajte. Če verjamete, da ste zmožni, poslušajte svoje srce. Ker s tem, ko poveš, kaj se dogaja, ko poveš resnico, lahko marsikatero življenje rešiš. Ne? Ampak samo društvo je rešilo že zelo veliko živali. Zelo veliko, ja. Društvo je že aktivno od leta 2006. Naša glavna naloga je ozaveščanje in da bi vse živali živele primerno v svoji vrsti, da nobena žival ne bi trpela. To delamo na tak način, da ozaveščamo po šolah, vrtcih, oratorijih, imamo tudi delavnice,
hodimo od vrat do vrat, po terenu, se pogovarjamo z lastniki in poskušamo na prijazen način razložiti. Vedno pridemo na prijazen način, ker vemo, da z nasiljem, z grdo besedo nič ne rešiš. Vedno poskušamo res biti prijazni in razložimo, da je nič žalega, slabega ne želimo, ampak da bi res radi pomagali, ker želimo njim dobro, pa njihovim živalim dobro. In večkrat, največkrat se tako izkaže, da prijaznost najbolj šteje. Ne? Potem... Ampak težko je, ne? Zato, ker še veliko ljudi ima, sploh ne vem, kako naj opišem ta odnos do živali. Psi so na verigi, ne skrbi se za njih prav, ne pelje se jih na sprehod. Težko, kaj človek naredi, ker to so neka zastarela prepričanja. Tako je bilo in tako je najverjetneje prav. Ja, težko je. In večkrat je potrebno iti tudi do istih ljudeh, pa jim razložiti, pa mogoče sam greš na sprehod, pa vidijo, kako je to dobro, kako se pes drugače obnaša, kako je veseli. Mogoče tudi koga najdemo, prosimo soseda od teh starejših ljudeh, pa ite vi, pa pomagajte jim, ite na sprehod. Je, čas je res težko, ne, jih prepričati. Mislijo, da je pes za to, da čuva hišo, mačka za to, da miši lovi. In delamo na tem z ozaveščanjem, to pa najbolj pomembno pri najmlajših, ne, pri mladini. Najlepše nam je to, ko pridejo otroci iz šole. Smo imeli primer, da je ena deklica prišla, poslušala naše predavanja, pa očetu rekla, da to ni prav, kako delamo. To pa moramo zdaj spremeniti in jih je ona nared spravila. Ne? Ja, tako je zelo pozitivno v bistvu vplivati na otroke z dobrim zgledom. Tako, druge ni. Fridina domača kuhinja je en tak projekt, ki je dejansko obiskal že veliko šol. Kako je sploh nastal in kakšni so načrti? Ja, Fridina domača kuhinja je nastala tako s prijateljico Ksenijo iz Zavoda za zaščito rejnih živali Koki. To je pa njihova knjižica. Ja, sva si rekla, Ksenija, mi ne moramo samo drugim reči, naj ne jejo mesa, naj ne uživajo mlečnih izdelkov, naj ne podpirajo trpljenja. Moramo jim neko alternativo dati, ne moreš ti reči nehaj in je to, ne. Ljudje ne vejo, da še kaj drugega obstaja, ne. Živijo pač v tistem okviru in mislijo, da samo to in je da to edino dobro za njih, ne. Pa sem rekla, dobro, bomo ustvarile prvo spletno stran in Kseni se porodila ideja, da bi lahko bila po kokoški Fridi. Frida je bila rešena kokoška iz baterijske reje, takrat jo je kmet odkupil tam, imel pa je za nadaljno produkcijo jajc in ko se je njena produktivnost zmanjšala, so se odločili, da jo bodo zaklali. In še tisti dan so Kokijevi prostovoljci prišli tja, pa so njo in ostale prijateljice njene rešili. In Frida je postala ambasadorka Fridine domače kuhinje, ona ozavešča na svoj način, je taka posebna kokoš, ko umetnica Frida Kahlo z brkicami, res taka trmasta, najde se tudi svojega človeka, se kar k njemu usede. In rada bi povedala, da je Fridina domača kuhinja projekt dveh organizacij, Zavoda za zaščito rejnih živali Koki in Društva za zaščito živali Pomurja in vsi, in oboje bi radi, da bi ljudje v živalih videli to, kar dejansko so. Živali z dušo in srcem. To še posebej velja za te živali, ki pa jih redko vidimo, najpogosteje v njihovih delih, ne, v truplih, na naših krožnikih. In Frida je ena taka kokoš, ena izmed rejnih živali in smo se odločili, da ta projekt namenjen njim in zaradi njih je nastal. In vsa sredstva, ki jih prodamo od majic, naj sosedova krava živi, do knjigec, je namenjena za oskrbo rešenih rejnih živali, ki so nastanjene po celotni Sloveniji. Saj veste, strošek, že velik strošek, če imaš psa, kaj pa šele malo večjo žival, kot je krava, recimo, ne. In v Fridini domači kuhinji se najdejo jedi po receptih naših babic, na naših krožnikih se ne znajdejo krave kokoši, ampak ob krožnikih pri mizi in najdemo, vse lahko skuhamo, od bograča, pasula, štrukli, krofi, kremšnite,
prekmorska gibanica, še zrezek, goveji zrezek, veganski, iz pšeničnega glutena, veganska zaseka, biftek, mleto meso iz mletega pšeničnega drobljenca. Res, ideje toliko in toliko jedi je, da sploh časi ne vemo, kaj bi jih skuhali. Ne? Tako, najpomembnejše pa so začimbe, sej dejansko. Začimbe naredijo piko na i, ja. To je to. Dejansko tudi pri zrezku. Meso brez začimb je... Ni, meso je brez okusa. In kdo pa je meso surovo brez začimb? Mogoče kakor žival. Ampak pri Fridini domači kuhni oziroma pri teh turnejah, ki ste jih imeli s Frido, je res pomembno to, da otroci vidijo, kako crtljiva je kokoš, kako v bistvu odzivna na nežnost. Ja, odzivna na nežnost, jo božajo, si jo dajo v naročje. Prvi življenju tudi vidijo jih, redko kdo pride v stik, še posebej ti otroci, kjer živijo v mestu. In potem mi rečejo, nam rečejo, pa ta kokoška je čist drugačna kot tista od moje babice. Ne, ista je, vse kokoši so posebne. Tudi tisto crkljaj pri babici. Večkrat jo boš crkljal, tudi ona bo tako postala. Ne? Kot pri mačkah, večkrat se z njo ukvarjaš, bolj bo ona se prilagodila oziroma bolj bo crkljiva gratala. In ne morejo verjetni, ne? To je za njih, bi lahko rekla, so čist druge živali, ampak niso, ne. Tudi mačke, razlike. Prosto živeče mačke, tudi za njih društvo skrbi. Tudi za njih skrbimo, ja. 160 prosto živečih mačk po celem Pomurju, vse so veterinarsko oskrbljene, sterilizirane, kastrirane, ogromno hrane in stroške tudi za njih, za prehrano, tako da tudi za njih zbiramo. Če lahko povem, kako se financiramo. Financiram. Naš glavni vir je dohodnina, 0,5%. Ljudje sploh ne vejo, da lahko namenijo komu. Če ne namenijo, se tako in tako država zeme, če pa bi, pa bi lahko za dobro delne namene. In nam je to glavni vir financiranja in nam zelo prav pride. Imamo tudi licitacije na Facebooku, lahko spremljate. Ljudje nam podarijo izdelke, mi jih poslikamo, damo gor na internet, pa izklicno ceno, potem pa ljudje določajo ceno od tiste izklicne cene in tu kar se zna fejs nabrati. Pa papir zbiramo, že nas ljudje tudi pokličejo iz različnih krajev, starejši, med sabo si tudi soseda da sosedu, to je za društvo in že med sabo so se tako povezali, pridemo, odvignemo, ker pač ne more vsi pripeljati, odpeljamo, pri Merkurju je kontejner. Moram reči, da kartonov ne sprejemamo, samo papir, potem nam odštejajo. In seveda zbiramo prostovoljne prispevke od prijaznih ljudi, od fizičnih oseb, kdor donira. Veseli smo vsega. Vse nam prav pride. Koledar, od koledarja, to je za aktualno, ja, koledarje pa so... Tle so na sliki zelo ljubke, simpatične živali. Ja, ja. Najprej jih boste pa videli, v kakšnih razmerah so živele in kako so bile rešene potem. Tako da toplo priporočam in pogled na njih vsak dan znova otopli srce, tudi če se zgodi kdaj kaj takega. Veste, da je vaš denar še v plemenite namene. Točno tako in z vašo pomočjo še bomo več takih lepih zgodb pisali. Upajmo, da sploh ne bo treba pisati takih zgodba, da bo za vse živali tako poskrbljeno, kot mora biti. To je nekako lepa, ampak žal utopična ideja, ampak to, da Pomurka leta je veganka, to pa najverjetneje, dragi gledalci, spoštovane gledalke, se tudi vi veselite oziroma mogoče ste tudi malce začudeni. Ja, malce kdo je začuden, ja. Tako da sodelujete, društvo za zaščito živali tesno sodeluje tudi z društvom za osvoboditev živali, ki je ena tak že zelo dolga leta pobudnik tega, da živali so čuteča bitja. Ja. In da je neprimerno to, kar se počne z njimi. Ja, in tudi revija ima res lepo vsebino, ogromno zgodb je, izpovedi v drugih, dejstva. Tu najdeš ogromno in veliko takih ljudi, ki so mi sami rekli, da jim je ta revija spremenila življenje.
spremenila pogled na vse, spremenila pogled na živali, na naravo. In revija je brezplačna, če bi jo želeli kdaj prebrati ali pa imeti, nam samo javite, imamo tudi pri nas na našem sedežu in z veseljem vam jo podarimo. Kje vas lahko najdemo? Kje se lahko najde društvo? Ja, naš sedež je tu pri Hotel Zvezda, Trg Zmage, prvo nadstropje, ena taka mala pisarnica, gor je tudi naša tabla, tako da ne morete nas grešiti. Najdete pa nas vsaki torek, od 10 do 4 imamo uradne ure. Ja. Tako. Kaj pa sestanki društva, če bi kdo začel priti ali pa se včlaniti zdaj na novo? Vsaki torek v mesecu ob 18. uri tudi zgoraj. Ne v naših prostorih, ampak zraven je ena taka sobica, kjer potem imamo sestanek. Dobrodošli torej vsi, ki se vam zdi, da bi lahko prispevali z svojo dobro voljo, s kakšno idejo, s konkretno akcijo, s pomočjo, ker rešenih živali je že kar nekaj, mama in Nikica, to je zgodba, ki se spremlja. To je res močna zgodba, ja. Ja. Zdaj bo eno leto, odkar smo, ja, ta teden bo, da smo odprli vrata hleva in ne bi si mislil, da nam bo to uspelo, ko so se te žalostne okice v nas zazrle, vsaka je imela svojo zgodbo, vsaka krava svojo usodo, nam je kmet povedal, kaj čaka drugo, kaj je ostalo, zagledamo sita pa Sara sta šli v pravljico, pri Škofljici, nam je takrat rekel, to bo leto dni nazaj, ona gre čez 14 dni v klavnico, ko vidiš tiste oči, ta drugo bom prodal za meso, za mamo pa je rekel, da jo bo primerno poredil in čez nekaj časa, to bi bilo verjetno decembra, ja, prvo izmolze, pa potem primerno poredil, čez nekaj časa pa verjetno decembra planiral, bi jo poslal v klavnico. Telička pa bila zraven privezana, ni smela biti pri mamici, ker bi potem ne bi bilo mleko za nas ljudi, saj veste. Njo pa bi prodal kmetu, kjer bi čakala enaka usoda kot mamo, tudi na stojišče. Kotila bi vsako leto, teličke bi odzemala, mama je izgubila, mama je sedaj imela rojstni dan, 13 let, in v svojih 13 letih je izgubila 8 teličkov, edino Nikica je ob njej. Tako da ona ima zdaj možnost biti mama, pa Nikica ima svojo mamo in to je redko. Kako da tako težko pride do zavesti, da je v bistvu v mleku veliko trpljenja? Jaz mislim, da to že od malega nas tako vzgajajo, že pri zdravnikih nam govorijo, da moramo piti mleko za kosti, za zdravje, ampak veste, da Edita, vemo, kako je mleko, niti slučajno ni dobro za kosti, niti zdravo. Tako so nas vzgajali, tudi po šolah, vidite tisto lestvico prehrambano, kaj je najbolj zdravo, kaj ni zdravo in tradicionalni slovenski zajtrk, zdrav zajtrk, ki bi naj bil, ne, maslo, mleko, med. Skratka, čaka vas še veliko dela. Še veliko dela in jaz upam, da ta medijska pozornost, ki se je zgodila na začetku leta, ki je seveda zelo dobrodošla, ampak upam, da bo trajala vso leto, kajti le na tak način z primernim ozaveščanjem in s tem, da boste prisluhnili takim ljudem, ki niso v službi, ampak 24 let počnejo svoje poslanstvo, če lahko tako rečem. Taki ljudje spreminjajo svet in če zdaj na koncu, kaj še rečemo, tu smo kot na stojnici, imamo veliko lepih izdelkov, ki jih seveda lahko kupite za darilo ali zase. In ko boste v teh lepih copatkah, vas sigurno ne bodo tako bolele noge, kot vas lahko od napornih dni. In tisti lep občutek si v zameno za prostovoljni prispevek dobil recimo copate in si prispeval za copate, obenem pa tudi za živali, da jim lahko mi še naprej pomagamo.
koledar vas bo, vam bo polepšal dni, ko ga boste imeli v svoji kuhinji ali kje drugje v vašem bivališču. Kaj naj še rečeva za konec? Jaz bi še samo rada sporočila vsem, obenem pa se vsem zahvalila, ki so glasovali za mene, s tem so glasovali za naše društvo, za nemočne živali, za vse ljudi, ki se trudijo za pravičnejši svet. Rada bi še samo povedala, to za nas spada s tem. Ta šal me že spremlja 12 let in vedno ga imam ob posebnih priložnostih. Tudi takrat, ko smo reševali kravice, in pujse in ostale živali, ker to so meni vedno posebne priložnosti in posebne dogodki. In rada bi rekla, mogoče ima že kravji vonj. Vmes ga opereš kdaj. Vmes ga operem kdaj, ampak ne čakati na posebne priložnosti. Vsak dan je posebna priložnost, ko se zbudimo, ko nas zbudi sonček, ko se zavemo, da smo zdravi, da imamo take dobre ljudi okrog sebe in da lahko pomagamo drugemu in zato ne zahtevamo zameno. Niti hvala, niti nič, lahko samo, da se mi dobro počutimo, da vemo, da smo drugemu dobro naredili in to je res krasen občutek in nikoli ni narobe, če nekaj delamo prav. To je zmeraj prav. To je zmeraj prav, tako. Tako, dragi gledalci, Tolstoj je rekel, da dokler bodo klavnice, bodo vojne. In s tem, da je Pomurka leta veganka, je en velik korak za, kako naj rečem, za človeštvo in Prekmurje. Hvala za vašo pozornost, Mirjana, hvala za tvoj obisk. Hvala lepa za vabilo. Srečno in zdravo čez 14 dni. In hvala za pozornost. Hvala.